Spoštovane gledalke, dragi gledalci, lepo pozdravljeni. Današnjo oddajo bomo posvetili judu. Pred mikrofon smo povabili Andrejo Leš, ki je aktualno svetovno podprvakinjo v judu, in pa Urško Žolnir Jugovar, ki je Sloveniji pred 10 leti pretekmovala kar 2 olimpijski medalji. Torej, svetovno prvenstvo v Dohi je za teboj. To sicer ni bila tvoja prva medalja, pravijo, da prva srebrna svetovnega prvenstva, pravijo, da prve ne pozabiš nikoli, pa morda najprej nekaj v prvi medalji. Prvo medaljo sem dosegla 2021 v Budimpešti. Sigurno velja to, kar pravijo. Še do zdaj je nisem pozabila, tako da mislim, da je tudi v prihodnje tudi ne bom. Ta medalja je še vseeno nekako odprla še en nov nivo, nek moj nivo borb, nivo rezultatov, nivo moje karijere. Tako da je bila to res ena prelomnica, ampak še vseeno mislim, da tudi če bi jih 100 dosegla, ne bi bila nobena manj vredna. Rekla si, da je bila ta medalja, ki si jo dosegla v Dohi, torej srebrna medalja, da je bila neko olajšanje, zato ker si res trdo delala. Mi si niti ne predstavljamo, koliko je odrekan, koliko je to treningov in kakšen je tvoj vsak dan. Ja, to je, če si predstavljate, v bistvu konstantno razmišljanje samo o temu. Vse se vrti nekako samo okrog tega športa. Sploh po 21 letih, kolikor že treniram, se nekako nabere, ja, vse skupaj, tako da res ni preprosto. Najbolj neprijetno pa je, da se morajo nekako zaradi tega prilagajati tudi vsi okoli mene, ampak vsi, ki vejo, da mi to res dosti pomeni, seveda jim to ne predstavlja nekega velikega problema, je pa zelo naporno, se pravi, vsako jutro pač začnem s tem, s treningom. Tudi, ne vem, že zajtrk recimo se spet vrti okoli tega, da bo čim bolj kakovosten in primeren temu, da bom jaz lahko dobro trenirala, da bom dobila primerna hranila. Počitek je naravnan na to, da imam treninge, kdaj imam treninge, kdaj imam pauzo, kdaj nimam pauze. Tako da dobesedno vse je s tem povezano in včasih se malo iztrošiš, ja, ob razmišljanju o ena in isti stvari konstantno vsak dan, ves čas. In katera hrana je prepovedana? Jaz rečem temu hitra energija, se pravi cuker. Je dober sicer v nekaterih specifičnih trenutkih ali pa v točno določenih momentih, ampak ne pa ves čas. Zakaj pa si se odločila trenirati ravno judo? Kdaj se vse skupaj začelo bolj zares? Ko sem bila mlajša, sem bila zelo aktiven otrok, tako da v bistvu sem hotla in tudi sem poskusila več, sem se preizkusila v več športih, v več nekih aktivnostih. Nekako pa se mi zdi, da se je zelo zgodaj videlo, da je judo pisan meni na kožo. Bila sem že od malih let zelo uspešna, zelo nadarjena, tako da nekako skupaj s tem, skupaj z tem, da mi je šlo dobro in s tem, da sem se imela v redu, sem pač samo nadaljevala. Kako pomembno je, da te doma podpirajo in kakšno podporo imaš doma? Ja, to je ključno, sploh v začetnih letih. Moji starši, vedno jim bom zahvalna, so me vedno peljali na tekme, hodili z mano, tudi plačevali v štartu za pač ta šport, tako da so tudi oni nekako soodgovorni, da sem sploh lahko prišla do tukaj, kjer sem. Zdaj pa mi seveda njihova podpora še vedno zelo veliko pomeni, skupaj se veselimo ob uspehih, ko mi ne gre, so oni tisti, ki me nekako ujamejo in mi je potem lažje iti naprej. Glede na to, da si ravno se vrnila iz svetovnega prvenstva, morda še nekaj o tem, kaj ti je bilo tam, kakšna je bila organizacija, kakšna je bila prihrana in koliko vas je sploh bilo tekmovalcev? Pa bilo je zelo na visokem nivoju, organizacija sama, mislim, da je bilo res vse tako, kot je bilo napisano nekako, tako se je tudi v praksi potem vse izvedlo, tako da tukaj, ja, vse pohvale organizatorjem. Prehrana prilagojena, seveda, tako da pač smo lahko vsi nekako jedli in da nam je bilo vsem ok. Drugače sem bila pa tam, ja, nekako ekspresno malo časa, in nisem imela časa nekako izživeti samega mesta ali pa pač Katarja, države.
Tako da več ne morem zares povedati, ker sem bila pa v Dohi že 2 leti prej, enkrat lahko rečem, da mi je bilo tam nekako zelo všeč, ta klima in vse skupaj. Tudi nočno življenje seveda odpade, zato ker je potrebno veliko spati, ne? Ja, definitivno, tu pa tam pa seveda si zameš tudi kakšen večer, da se malo sprostiš. Mislim, da ga ni vrhunskega športnika, ki ne bi sanjal v olimpijskih igrah, so tudi olimpijske igre tudi zate nek vrhunec in želje v prihodnosti? Pa nočem nekako cele svoje karijere fokusirati samo na to, sploh glede na to, da sem recimo 21 izkusila, da sem imela vse pogoje in nekako pač do tega ni prišlo in sem potem takrat dosti razmišljala o tem, kaj sploh naredi nekako vrhunskega športnika, kaj te sploh definira, kateri rezultati dejansko pač so nek dokaz, da si tam, kjer si hotel biti. Tako da je to pač še ena nekako, bom rekla, še ena točka, ki jo, si jo želim izkusiti v vlogi tekmovalke, še vseeno pač ena izkušnja, ampak tako samo rezultatsko in karierno mislim, da zares meni osebno to ne bo spremenilo ničesar. Vseeno pa, kaj je tisto, kar ti judo da, morda za vse tiste, ki razmišljajo, da bi se začeli ukvarjati z judom? Zakaj judo? Motorično mislim, da je ta šport najbolj tako nekako razpotegnjen na vse pač aspekte, na vse nekako področja, ki jih naše telo premore. Tako da od malih nog za otroke mislim, da je izjemno dober šport za sam razvoj. Potem nekako, ko si malo starejši, se potem z judom učiš tudi nekako nekih moralnih načel pa enih drugih nekako načinov samega življenja, ker je pač v bistvu judo celotna psihologija nekako, pravijo tudi, da je način življenja. Ne? Tako da se mi zdi, da mislim, nič slabega ti sigurno ne more prinesti, vrhunski šport je pa itak nekaj drugega. In kakšni so pogoji za judoiste, za trening juda v Sloveniji? Pa mislim, da je judo kar popularen. Nekako ponavadi vedno, ko spoznam koga in ugotovijo, da sem judoistka, ne, veliko je takih, ki mi povejo, a jaz sem pa tudi treniral judo, ko sem bil mlad, ne, ko sem bil mlajši. Tako da se mi zdi, da se kar nekako otroci pač usmerijo v judo na začetku. Recimo, jaz sem pač iz Obale, vidim, da mogoče na tem zahodnem predelu je mogoče malo manj nekih opcij, nekih klubov in samega investiranja v ta šport, ampak če pač nekako strnemo v celotni Sloveniji, mislim, da se premikamo nekako, da bi lahko glede na vse rezultate, ki smo jih v judu prinesli Sloveniji, še več delali na temi in bili še bolj prepoznavni in še večji. Kaj pa počneš takrat, ko se ne ukvarjaš judom, pa ti vseeno ostane nekaj časa? Pa zelo rada sem v naravi, rada preberem kakšno knjigo. Ja, igram tudi inštrumente, tako da nekako probam odmisliti popolnoma, se pravi šport in to. Tudi zdaj, ko nimam več študija ali pa pač šole, ja, lahko pač kdaj pa kdaj tudi delam kje zase. Se malo podružim, tako da. Kaj je zanimivega pa te še čaka v letošnjem letu oziroma katera tekma? Ja, zdaj že tekmujemo naprej na tem nekako turu, se pravi Grand Prix, Grand Slam tekmovanja. Od večjih stvari me pa še čaka Masters tekmovanje, to je tako najbolj prestižno judo tekmovanje, ki prinaša tudi zelo veliko točk za olimpijske igre in pa evropsko prvenstvo proti koncu leta. Si boš lahko poleti vzela kak trenutek za oddih, za počitnice? Si bom, definitivno. Najlepša hvala za pogovor. Hvala. Urška, ste predsednica organizacijskega odbora, pa ne zanima, kaj vam to delo prinaša, ker ste prvič v tej vlogi? Predvsem sem se v to delo podala, da pridobim neke določene izkušnje. Te pač v življenju zelo veliko štejejo in vsak tak izziv z veseljem sprejmem. Mogoče mi je potem za trenutek žal, ko se vsega nakopiči, ker trenutno je res
ogromno dela, ne samo tle, ampak še preostalih projektov, katere imam. Ampak se pravi, no, potem na koncu pridemo ven še močnejši. Ne? In kaj vse se bo letos v mesecu juni oziroma skozi poletje odvijalo v Podčetrtku? Vemo, da je že znana judo destinacija od priprav do evropskih prvenstev. Torej, kaj vse se bo letos odvijalo? Ja, moram reči, da mesec juni bo res v Podčetrtku zaznamoval judo. Najprej bo evropsko prvenstvo za veterane, ki poteka med 8. in pa 11. junijem. Takoj naprej sledi evropsko prvenstvo v katah, to je pač nazorni prikaz metov. Ne? To niso zdaj borbe, tako kot pri klasičnem judo, ampak res neka eleganca juda, bi temu rekli. Takoj zatem sledi Kodokan seminar in sicer vabimo 4 starešine iz Japonske, iz Kodokana, odkoder tudi judo nekak prihaja. Tako da to je tudi neka zelo velika čast, ker ta seminar se je v Evropi gostil samo 3-krat v 20 letih. Tu so vabljeni vsi predstavniki iz vseh evropskih držav, tudi izven meja Evrope in pa seveda naši slovenski predstavniki, trenerji. Potem imamo tudi inkluzivni judo, imamo poseben seminar na evropskem nivoju in pa kmalo prav potem, po tem seminarju sledi še pa že tradicionalni evropski pokal Podčetrtek pod okriljem judo kluba Zežele Sankaku Celje. In koliko držav bo sodelovalo, koliko tekmovalcev bo sodelovalo? Zdaj pri veteranih je zaenkrat 33 držav, 550 tekmovalcev je trenutno prijavljenih v judo base. Časa za prijavo imajo še do 29. maja. Tu pričakujem, da še bo nekaj prijav. Pri katah je okrog 250 tekmovalcev in pa pri evropskem pokalu pod okriljem Fabiana je pa trenutno prijavljenih 140 tekmovalcev. Ampak se pravim, tam je še pa malo časa, malo več časa kot pri ostalih tekmovanjih, tako da tekmovalci se še bodo nabrali. Kaj pa ti judo da oziroma zakaj bi judo priporočala in kako je sploh popularen v Sloveniji? Ja, mislim, da je v zadnjih letih judo kar dobil na popularnosti. Predvsem bi ga priporočila že tem mladim nadobudnežem, pa ne glih v tej smeri, da se nekaj pretepajo po blazini, da imajo neko agresijo, ker judo je ravno nasprotno. Učiš se umirjenosti, učiš se discipline in pa neke vrednote ponotranjiš, ki ti potem še zelo prav pridejo v odrasli dobi in poskušaš te vrednote tudi živeti. Kdaj si se ti prvič zaresno srečala z judom in kdo te je prepričal, kdo je bil tisti, ki te je navdušil? Bruce Lee, čeprav Bruce Lee je čist neka druga borilna veščina, ne? Ampak kot 10-letna deklica sem bila zelo migica, bi temu rekla. Športni krožki, športni v osnovni šoli so bili redno na mojem urniku. Ampak želela sem se še poskusiti neko borilno veščino, se pravi, Bruce Lee na televiziji me je pritegnil. Moja sestra je pa spoznala ta judo klub zdaj že Sankaku iz Lopate, me tja upisala. Na svoj prvi trening sem šla v kavbojkah, beli srajčki in pa lepih čevlčkih. Ampak v trenutku, ko sem bosa stopila na blazino, je bilo to to. Ali vrhunec sta bili zagotovo olimpijski medalji in kaj se je pa dogajalo v takrat oziroma koliko si še zdaj posvečena judu? Ja, od olimpijske medalje v Londonu je minilo lani 10 let. 10 let se je res obrnilo, kot bi rekel, keks in marsikaj se je zgodilo v tem obdobju. Moram reči, da sem se za enih 5 let umaknila iz judo okolja, ker enostavno je bilo preveč vsega in sem želela predvsem glavo malo spočiti. Po rojstvu hčere Nole pa ne vem, kar počasno začela kapljati nazaj v ta judo svet. Sprejela sem vlogo podpredsednice Slovenske judo zveze in pa v lanskem letu sem dobila še povabilo v Evropsko judo zvezo, kjer delujem kot športni direktor. A se zdi, da država dovolj naredi za judo, je dovolj, so dovolj dobri pogoji za delo, za treninge? Tako bom rekla, da še vedno se da marsikaj narediti, še vedno se lahko dosti naredi, predvsem pa nasploh v športu. Se mi zdi, da je potrebno zelo veliko vlagati, sploh v zdajšnjih časih, sploh v mlajše, v naše res tiste otroci, no, ki bodo kasneje odrasli. In če bomo njim zagotovili
pravo vzgojo, pravo gibanje, lahko tudi jih pripeljemo v tiste zdrave najstnike in odgovorne odrasle. Kaj bi rekla, je biti težji vrhunski športnik ali je biti težje mamica v tistih prvih letih? To je čist nekaj drugega, to se ne da primerjati. Ne moram reči, kaj težje. Ima pa oboje svoj čar, oboje je veliko odrekanja in če to sprejmeš, lahko zelo lepo voziš naprej. Imaš še kakšne načrte v zvezi s športom? Trenutno ostaja tako kot je, da sem bolj v vlogi funkcionarjev, pa bomo videli, kam me bojo te poti naprej pripeljale. Hvala, ker ste bili v naši družbi. Se veste, kako pravijo zdrav duh v zdravem telesu. Morda pa smo danes koga navdušili, da se prične ukvarjati z judom. Pravijo, da ni nikoli prepozno.